zmagi 6-0 nad Tolminom je z menoj in pred vami naš dvakratni strelec Luka Kerin. Luka zmaga s 6-0 napredovanje v naslednji krog pokalnega tekmovanja. Kako je bila videti skozi tvoje oči? Pomembna zmaga v tem našem že kar dolgem nizu. V garderobi smo si prizadeli, da je to ista tekma kot vsaka prvenstvena. Nismo šli nič pocenjenjoče v igro. Mislim, da od začetka mogoče nam je malo zmanjkalo, pa potem smo dali to, kar znamo in začeli počasa zabijati. In to mirno prepeljali tekmo do konca. No. V zadnjih izdihljajih obračuna si pri trčenju z nasprotnikovo obrambo obležal v 16-metrskem prostoru. Na tvojem kolenu je obkladek. Upamo, da ni nič hujšega. Ni nič hujšega. Tako kot na vsake tekmi pada udarci, danes je žal na mene padal udarc, ampak važno nič hujšega, tako da bomo to pokrpali zdaj v parih dneh in smo spremni za nedeljo. Luka, čestitke za dosežena zadetka, zmago in napredovanje v četrtfinale pokala Slovenije. Najlepša hvala.